V nizu humanističnih pogovorov se nekoliko imperialistično širimo. Danes je moj gost ekonomist Janez Šušteršič. Bova videla, ali se bova lahko pogovarjala torej o humanistično-ekonomističnih rečeh. Torej gre za neke vrste poskus. Če bi rekel takole, svojega humanističnega stališča, kaj je pravzaprav ekonomija? Je to neke posebne vrste psihologija ali je to neke posebne vrste matematika? Ekonomija je zame družbena znanost, ena od, seveda, ki ima neko svojo metodologijo, s katero se ukvarja z enakimi družbenimi vprašanji, s katerimi se ukvarja humanistika, družboslovje, sociologija in tako naprej. Je pa seveda res, da to ni pogled vseh ekonomistov. Ekonomija si je naredila zelo slabo uslugo v svojem razvoju, ko se je začela obnašati neke vrste naravoslovje. Da paše med tiste znanosti, ki merijo in lahko napovedujejo. To je, sicer je res, da je zaradi tega nastalo cel kup raziskovalnih metodologij, ki danes celo družboslovje uporablja, je pa tudi seveda res, da se s tem ustvarila zelo lažna pričakovanja do ekonomije. V smislu, da znamo napovedati krizo, uravnavati gospodarstvo, tako kot uravnavaš neko mašino. To se seveda ne da, ker so to družbe ne moš niti tako razumeti, niti tako upravljati kot neka mašina. Pa misliš, da se to ne da zaradi tega, ker je preveč deležnikov noter, da je to pač prekomplicirana stvar, da bi bila sistem, ker navsezadnje, ko se vprašamo, kaj je to družba, recimo, ali v srednjem veku obstaja družba, ali v rimski dobi obstaja družba, ali pa je to vendarle, kot pravi Paul Venn, sistem Rousseau, nekaj izrazito novoveškega, kjer pač ljudje vendarle lahko tekmujejo in sami odločajo o sebi, ker dokler imaš stanove, si pravzaprav zacementiran. Zdaj, jasno je, da med kleriki se ne gre iz roda v rod, ampak vendarle ve se, da višji kleriki so drugi, tretji, četrti sinovi plemičev, nižji kleriki so pač neki posebej nadarjeni iz tretjega stanu, ampak zdaj seveda v tem recimo modernem ekonomskem smislu je pa vendarle res, da rabiš družbo kot nekaj, kar je za vse, kjer se imajo vsi, vsaj načeloma, pač neke možnosti. Ali misliš, da je ekonomija, tako kot že sam izraz kaže, nekaj prastarega? Recimo zgodovinarji danes zelo radi govorijo o ekonomiji, recimo ljubezni tudi, ker nas hočejo prepričati, da je to naša utvara, recimo zakon iz ljubezni. Vprašanje je, če to, kar nas hoče prepričati, je pa res, da je zelo pomembno, koga v ekonomiji bereš pa poznaš. Ampak to vprašanje, zakaj se družbe ne da tako analizirati kot mašino, lahko da rečeš, kot si rekel, je veliko deležnikov. Predstavljaj si recimo avto, kjer bi ti recimo hotel zaviti desno in bi se zdaj kolesa sama odločala, a bojo zavila desno, pa bi mogoče naredila posvetovanje na ekonomsko-socialnem svetu, je zdaj prav, da desno zavimo, če pa nas plačajo, pa kaj je zdaj minimalna kakovost gum, ki jo zahtevajo zase, preden grejo na desno in tako naprej. V tehniki tega nimaš, v družbi se pa v bistvu vsak njen element, vsaka oseba odloča sama zase, potem so pa še zraven te zadeve, da se odločamo tako, kot se odloča naša skupina, ki pripadamo, po nekih zgledih, potem je tu še medosebna dinamika. Ekonomija ima v svoji metodologiji to, da izhaja iz obnašanja posameznika. Zdaj, tukaj je seveda potem spet si naredila slabo uslugo, ker je se obnašala, kot da tiste predpostavke zelo poenostavljene,
ki jih je vzela, kako se ljudje obnašajo, kot nek homo economicus, da dejansko trdi, da ljudje takšni so. Tisto, kar je ekonomija trdila, vsaj tem zanimivem delu, je bilo to, da mi delamo analizo, kot da so ljudje takšni, pa lahko s tem marsikaj razložimo. A ne? Zlasti pojave, ki se dogajajo v ekonomiji. Potem je prišla ta imperialistična, z besedo imperializem se začel, faza ekonomije, ker je ekonomija rekla, sej, če znamo razložiti cene na trgu, pa mogoče še kaj, pa mogoče znamo z enakim pristopom razložiti tudi obnašanje ljudi v čist drugih situacijah, recimo, ne vem, v pravnih postopkih, na sodišču, v teh medosebnih odnosih. S tem se je tudi kar delač prišlo, oziroma recimo, da je bilo nekaj zelo zanimivih uvidov. Potem pa vendarle spet ta, bom rekel, pametni del ekonomije, pa ljudje, ki so ekonomisti, pa tudi razmišljajo, to ni nujno povezano, so prišli do tega, da enostavno sami ne morejo. Potem imaš zdaj zelo zanimiva področja, ker recimo psihologi, ekonomisti sodelujo, delajo laboratorijske eksperimente, prenašajo neke koncepte iz psihologije, pa potem skušajo neko vedenje ali pa neke družbene pojave razložiti, in to so zelo zanimive stvari. Potem obstaja recimo tudi ta popularna izvedba, kot so neke knjige, ki so tudi pri nas prevedene, ampak okej, to so te stvari, in mene recimo moti, ko sem povabljen kot ekonomist, ali pa ko povem, da sem ekonomist, je ponavadi tako, ti si pa onkaj računa, in pa me sprašujejo samo o nekih makroekonomskih stvareh, pa tako naprej. Jaz pa vendarle, malo širše razmišljam o svetu okrog sebe, in prav gotovo nisem prav veliko preračunaval, preden sem se poročil. Ne bom rekel, da se to tudi vidi, ampak tako je. No, gotovo, dejansko... Razen, da sem se poročil z Gorenko, ker je finančno ful dobra naložba, ker so šparov, Ja, že, ampak ne tako kot Savinjčanke, ker kot vemo, so Gorenci nastali tako, da so jim posebno razsip narod Savinjčanov. Ampak jaz kot sem bil najbolj šparomen minister v zgodovini, po nekih anketah sem bil najbolj priljubljen na Gorenskem, pa med starimi ljudmi. Tako da je nekaj na tem. Gotovo, ampak to, kar si zdaj pripovedoval, me pravzaprav spominja čisto na recimo zgodovino, ker tudi pri zgodovini je tako, da marsikdo v tebi vidi strokovnjaka za nekaj, kar šele bo, ker ali da se odvijajo neki velikanski ciklusi, torej recimo špenglerijanski, ali da se vse odvija kot neka velikanska špirala, torej od nekega prakomunizma, kamene dobe do komunizma, torej industrijske dobe, in tako dalje. Torej, problem zgodovine je na neki način zelo podoben problemu ekonomije, ki naj bi bila, recimo, dosti egzaktna, vsaj toliko egzaktna stroka, da bi vendarle vedela, kaj se bo zgodilo. Karl Marx je govoril recimo o znanosti zgodovine, in recimo po drugi svetovni vojni pri nas nekaj časa sociologije ni bilo. Torej, sociologija je neka stroka, ki je obstajala v Habsburški monarhiji pri nas, liberalna, katoliška, socialdemokratska, potem v stari Jugoslaviji, potem jo pa nekaj časa ni bilo in jo bilo treba ustvariti popolnoma na novo. In zdaj seveda so neke doktrine, ki se ukvarjajo z ne projekcijami, ampak že s gotovostjo. Ampak ja, gotovo pa ekonomija neke projekcije ali pa takšne stvari pa... Jaz sem to 10 let počel, namestnik, direktor potem Umarja, kjer dolgo časa, pa še zdaj je Umar najbolj znan po svojih napovedih. To je, v podjetjih bi rekel, da je to njihov prepoznavni produkt, to po čemer te vsi poznajo, čeprav dela veliko drugih bolj zanimivih in pomembnih stvari, po mojem, ampak napoved
jaz sem to vedno, mislim, velike probleme, zelo velik časa sem jaz osebno to investiral, kako zdaj ljudem, ne, ključno z naslovniki teh napovedi, Ministrstvo za finance, vlado in sploh javnostjo, gospodarstvom, da zažiti, kaj sploh napoved je, ne, ker ti tam rečeš, vse možda eno številko, ker je pa sem s tem številkam naprej računa, pa proračun, pa gor, pa dole, ne. Ampak ti rečeš, recimo, rast bo 4,3, ampak in potem je 4,0 in vsi rečejo, si falil, ne. Ampak v resnici, jaz sem vedno rekel, napoved je samo neko naše predvidevanje, v katero smer bojo stvari šle. In to je tudi tisto, kar je bilo pri napovedih, potem smo začeli tudi delati, da smo vedno začeli s čist kvalitativnim, bi rekel najbrž meteorologiji, premislekom, kako mi vidimo, kam bojo stvari šle. A se zdaj bo prišlo do nekega obrata v gospodarstvu, ali bo prišlo, ali bo še stvari glavno na boljš, glavno na slabš, kje so tveganja, kaj so tiste stvari, ki jih moramo pogledati. Bolj natančno, še potem prideš do neke številke, ki je na koncu zgolj en majhen številčni izraz vsega tistega, kar si ti zadej za to številko razmišljal, pa kaj imaš za povedati. Recimo letos imajo ti napovedovalci krasen problem, ne? Ker vsi vemo, da bojo šle stvari na slabše v gospodarstvu, ker je očitno, ne? Cene energije, pa vojna, pa gor, pa dol, ne? Ampak če ti delaš napoved za letos, ne? In ti če predpostavljaš, da bo od danes naprej rast 0, imaš še zmeraj napoved 5% za celo leto, ker je začetek tako dober, ne? In zdaj ti priješ žulo, rečeš 5% ali pa 4 porast, pa vsi mislijo, da si blesel, ne? Ker odkje ti zdaj to, če vsi vemo, da grejo stvari na slabš, ne? In take stvari zelo težko razlagati, ampak sicer se mi pa zdi, no, da okrog napovedovanja prihodnosti, a ne, mislim, da glavni sklep, ki ga lahko potegnemo, da tisto, kar zagotovo imajo, da ne bo tako, kot mislimo, da bo, ne? Ja, ampak, ne, torej, jaz, ko se ukvarjam z zgodovino, se mi zdi, pa ko prebiram kakšne stvari, kot da je pravzaprav tisto težje od prihodnosti napovedati preteklost, ne, namreč, recimo, da dam en konkreten primer, ne, torej, pred nedavnim sem prebiral eno zgodovinsko knjigo, ki je spet tožila, ne, kakšna goljufija, ne, se je zgodila tam po prvi svetovni vojni, ko je bilo zamenjano, ne, torej 4 jugokrone za en, torej srbski dinar, ne. In zdaj to se ponavlja recimo v zgodovinski literaturi kar naprej, ne. Jasno, da je to bilo psihološko težko, ne, ampak če človek pa zdaj začne razmišljati, ne, torej Kraljevina SHS je bila nova država, nenadoma, torej je bila zaščitena, tudi carinsko območje ne je bilo, torej pred Prvo svetovno vojno je bil, mislim, da je bilo razmerje 3 ali pa 2 srbska dinarja za 1 krono, ne, potem je bilo ravno obratno, seveda, ne, torej še krepkeje, ne, ampak zdaj, če se človek pogleda tako, ne, ta stvar bi bila usodna za kronsko območje, samo v primeru, da bi dinarsko območje imelo en grozen presežek kapitala, ali pa če bi bilo to popolnoma odprto območje, to je jasno, ne, ampak bolj ko tuhtaš, bolj ko razmišljaš, pravzaprav vidiš, da se tistemu dinarskemu območju niti ta recimo temu tako lumparija ali pa napihovanje dinarja izplačalo, zaradi tega, ker je seveda iz kronskega območja si lažje prodajal na dinarsko območje, davke si imel potem, ker si bil razvrednoten, vendarle tudi nižje in tako dalje, ne. In če bi recimo malce začeli res kritično zgodovino se iti, ali pa recimo kritično kliometrijo, ne, torej potem bi mogoče slika bila drugačna in če bi seveda se navadili gledati, da mora človek vendarle vse preveriti sam s svojo sposobnostjo, ne pa tisto, kar so takrat vpili, ne,
pa mogoče, da bi tudi takšna napoved, ne, o kateri si prej govoril, ljudem vendarle več povedala, ne, če bi se navadili, da so vendarle to neki pogledi, da je številka vendarle nasledek enega daljšega miselnega procesa, ne pa samo eno transparentno geslo. Ja, veš, ampak po mojem, ne, in to je tudi del ekonomske metodologije, vsaj tiste, na katero jaz veliko polagam, je, da zakaj stvari ne moramo napovedovati, ne, za naprej. Zato, ker se še nikoli niso zgodile prej, a ne. A veš, v tem smislu, da, mislim, najbolj moram reči, ekonomisti se zelo malo zgodovino ukvarjamo. Seveda, obstaja ekonomska zgodovina kot disciplina, obstajajo knjige, ampak nimajo zelo veliko vpliva na to, kaj se danes v zgodovini, mislim, ekonomiji dogaja, pa tako naprej, oziroma včasih se potem kakšna reinterpretacija za nazaj narediti, kot si rekel, ker ugotovimo, da neke teorije ne štimajo več, pa ne more tistega razložiti, kar se včasih dogajalo. Ampak, ne, hkrati je ekonomija zelo kratka veda, ne, v smislu, zelo tako kot ekonomija je, pač, ne, usmerjena v ta trenutek, ne. To je ena velika razlika, recimo, med ekonomijo in humanistiko, ne. Vi pišete knjige, ne, mi pišemo članke, ne. Mi pišemo članke, v katerih štartamo na to, da bomo citirali čim bolj nove članke, da pokažemo, da beremo, kaj je bilo včeraj objavljeno, ali pa, ne vem, enkrat je imel kolega na eni konferenci celo rekel, ko je polemiziral z Boletom, kot bo Johansen napisal v članku, ki bo objavljen čez 4 mesece, ne? In to je top, a ne, za ekonomista, da ti veš, kaj je tvoj kolega spoštovani, mednarodno spoštovani kolega napisal in je zdaj v objavi šele, ne, v procesu ga. Pri vas seveda je drugače, ne, morate iti nazaj v staro Grčijo, stare knjige citirati, velike avtore in tako naprej. Ekonomiji noben ne bo citiral Smitha ali pa, ne, v teh člankih, ki so pač tehnični. In potem, ko napovedujemo na osnovi česa napovedujemo, na osnovi podatkov za nazaj. A ne, se pa mi imamo podatke za nazaj, izkušamo nekako interpretirati, razumeti, zakaj so takšni, kot so bili, in potem iz tega vleči pač nekaj za naprej. A ne? Ampak, če se neka stvar recimo še ni zgodila, a ne, mi v teh podatkih nimamo informacije o tem, kaj se zgodi, če se to zgodi. A ne? Recimo, če še ni Rusija prej nikoli napadla Ukrajine, v obdobju, za katerega imamo podatke, a ne? Ali pa če cene elektrike še nikoli niso poskočile za 300%, a ne, v nekaj mesecih. Mi v podatkih imamo za preteklost, ne moramo videti, kaj se zgodi, če se to zgodi. Lahko vidimo, kaj se zgodi, če se cene povečajo za 10% ali pa za 20%, a ne. To lahko vidimo. Če se pa zgodi en tak strukturni šok, a ne, pa mi ne moramo, ko gledamo s podatki za nazaj, vedeti, kaj se zgodi v takem primeru, ker se to še nikoli ni zgodilo, mi lahko samo razmišljamo, simuliramo in falimo, ne. Ja, ampak... Bolj ali manj, ne? Bolj ali manj, ja. Ampak recimo, ne, če gledamo pač v zgodovini, vendarle, mogoče so ne ekstremni pojavi si nepodobni. Ekstremni pojavi pa so si mogoče vendarle bolj podobni, recimo hiperinflaciji je. Nemčija, takrat ne, v času Hitler-puča, pa potem recimo jugoslovanska, ne, torej posledica je jasna, ne, torej nestabilna. Ampak to pri zelo skrajnih podatkih, ne. Zdaj pri manj skrajnih, ne, kjer gre pa za nekaj odstotkov, ne, torej to je pa verjetno resnici težko, ne, če jaz zdaj prav razumem, dejansko ne, ekonomiji gre pravzaprav zdaj za to, da ugotovi, kaj se ta trenutek dogaja, ne, mislim, da to tudi že razloži, ne, ker se to je težko razložiti. Prvič je to težko, drugič je pa ves čas ekonomija usmerjena zelo v to, kaj narediti, da se to stanje, ki je danes, kaj so vzroki za stanje, ki ga imamo danes v dobrem in slabem, in s kakšnimi, recimo s kakšnim delovanjem, tisti, ki vodijo ekonomsko politiko, se da mogoče kakšno stvar popraviti, ne. Velik del ekonomije je usmerjen v to, s tem je tudi veliko problemov, ampak ja, zelo tako, ne, v akcijo usmerjena znanost, ne.
Ja. Kaj bi pa rekel, ne, o razmerju, jaz se spomnim, ne, jaz sem še tistih generacije, ki so na univerzi morale poslušati predmet politična ekonomija. Ne, torej, ekonomija vis-a-vis politična ekonomija. Ne, torej, to je seveda zdaj neka kombinacija pravzaprav pojmov, ne, tako kot tudi demokracija, pa gospodarska demokracija, ali pa recimo, kaj vem, zakaj ne bi vključil še potem ljudska demokracija, ne, se spomnim, da je bil na Poljskem, pod socializmom je bil vic, ne, torej oseba A vpraša osebo B, kakšna je razlika med navadno pa ljudsko demokracijo, ne? Oseba B suvereno pojasni, takšna kot med navadnim pa električnim stolom, ne? Zaradi tega, ne, ker ljudska demokracija je socialistična, ne? Torej socializem je pa Lenin opisal kot oblast Sovjetov plus elektrifikacija, ne? Torej tu je logika popolno, ne? No, ampak ja. Politična ekonomija je zelo legitimen izraz. Rečem, v obstaja potem nepolitična ekonomija? Ne. Obstaja bom rekel, veliko ljudi, ki mislijo, da je to, kar delajo, nepolitično, ne? Ali pa da nima veze s politiko. To je približno tako, kot če bi me vprašal, obstaja objektivno novinarstvo, ne, seveda ne. Ampak, najprej to povem, ne, ker jaz bi o tem lahko zdaj ure govoril, ne? Ker jaz, ko sem začel kot asistent na fakulteti, pa tako naprej sem imel to možnost, zahvaljujoč mojemu mentorju, Bogomilu Kovaču, ki je to pač me povezal z ljudmi, da sem zelo hitro spoznal nekaj, čemu se recimo v Ameriki reče teorija javne izbire, public choice. V Evropi se pa temu tudi še danes marsikdaj reče politična ekonomija, tudi v Ameriko je že ta izraz prišel, ampak gre v bistvu za to, kar sem prej razlagal, da mi skušamo kot ekonomisti smo velikokrat delali to, da smo rekli, tole je naša analiza stanja, naš model, če hočete, in mi mislimo, da mora vlada narediti to pa to. A ne? To je potem ta imenovani normativni del, mi rečemo. In potem počasno mi je potegnilo, da nima smisla govoriti, kaj mora vlada narediti, če vlada tega nikoli ne bo naredila. Ne? Tisto, kar bi se nam zelo optimalno. In da treba razumeti, kako vlade funkcionirajo, da treba razumeti, skušati razumeti. Ne? Na osnovi česa se pa, če zdaj mi razumemo, kako se podjetja odločajo, če mi skušamo razumeti, kako se ljudje odločajo, recimo v vlogi potrošnika, ne? Mogoče ne v vlogi zakonskega partnerja, ampak recimo v vlogi potrošnika ali pa delavca, a ne? Potem moramo, zato da dobimo cel ekonomski sistem, tudi razumeti, kako se odločajo ljudje v vlogi politika, odločevalca, ne? Kaj pa na njih vpliva. Ne? Ker šele potem bomo razumeli lahko, kaj se pravzaprav dogaja in potem bomo lahko dali neke predloge, ki jih bodo sprejeli, ki mogoče ne bojo optimalni, ampak jih rečem, da bomo znali prodati, ne? Pa kako se volivci odločajo, pa kako se pravi, vsi ti akterji, ki določajo ta politični okvir in sprejemajo zelo pomembno odločitve na področju ekonomije. Ne? To je ta politična ekonomija, ki jo predavajo tudi na Harvardu, če hočeš, pa pišejo knjige in rečejo, da je to political economy. Ne? To je ta, recimo, neka znanstvena disciplina. Ne? Jaz sem takrat, ko sem bil mlad, pa sem to malo spoznal, pa zelo ponosno, ko me kdo vprašal, ne, sem bil 25, jaz sem tudi imel politično ekonomijo na faksu, ne, ker sem začel študirati še v Jugoslaviji, pol magistriral sem pa že v Sloveniji, ne. Ampak, in sem pa dostikrat tako rekel, ne, komu, ja, jaz se pa s politično ekonomijo ukvarjam, ne. Pa sem rekel, z marksizmom, kako moraš, ne. No, pa sem nehal to uporabljati v tem okolju, ampak nekje v mednarodnem okolju pa to vsekakor je razumljeno tako, ne. No, sej... Ampak zdaj, a pa je kakšna nepolitična, ne. V tistem delu, kjer skuša biti tehnika, pa kjer samo analizira, je recimo nepolitična, ne. Je pa tukaj ena druga stvar, ki je zelo pomembna in ki jaz zelo verjamem. Mi vsi pač gledamo svet skozi svoja očala. Ta očala so naš svetovni nazor, prepričanja,
preference v nekih družbenih vprašanjih, to velja za vse, ne. Mi smo s kolegom Avblom pa z eno skupino odličnih raziskovalcev v en projekt, kjer smo se ukvarjali z ideologijo ustavnih sodnikov, ne. Mi nismo hoteli s tem reči, da ustavno sodišče odloča ideološko v tem slabšalnem smislu, ampak da pač ti ljudje, ki tam razsojajo, ne, imajo nek svoj pogled na svet in ta pogled na svet vpliva na to, kako bojo oni odločili. V nekem konkretnem primeru, sploh v tistih primerih, ki so vrednostno obremenjeni v takšnem ali drugačnem smislu, pa pomembni. Ne. In enako velja, ko grem jaz kot ekonomist delati analizo, jaz bom že nezavedno pravzaprav delal analizo tako, da bo na nek način potrjevala to, kar bi jaz rad videl. Razen nekih zelo zajebanih ljudi, ki so veseli, če uvržejo tisto, kar so prej sami verjeli, pa kar verjame večina. In to je enako velja za novinarje. Meni grejo lasje po koncu, ko slišim, da mora biti novinarje objektivni. Ne more biti objektivni. Ker vsak, ki šel v ta poklic, jaz upam, je šel v ta poklic zato, ker ga zanima, kaj se v družbi dogaja in ker ima do tega, kaj se v družbi dogaja, neko stališče. Se pravi, ni stroj, ki piše članke, ampak je človek, ki piše članke. Zdaj seveda tisto, kar je, potem smo mi rekli, tudi tisti naši raziskavi, tukaj ste prezadeli. To so profesionalni standardi, to velja tako za novinarje, pač, če se drži profesionalnih standardov, ne more biti preveč navijaški. In enako velja za ekonomiste, in enako velja za sodnike, ustavne, še sploh, ko odločajo o teh pomembnih družbenih vprašanjih. In druga stvar je diskurs. Če imamo mi tam 9 ustavnih sodnikov, ki so si vrednostni različni, pa se morajo zmeniti tako, da vsaj 5 podpre eno zadevo, potem bo ta rezultat drugačen, kot če bi samo en od njih lahko odločil. Vsaj, če so raznoliki. In enako velja za neko resno razpravo med ekonomisti in enako velja tudi za medije, pa za novinarje. No, gotovo, torej to o objektivnosti, to je drži, vendar pa, torej znotraj tega, človek ima pač neke določene izkušnje, tako kot si rekel, ima neke preference in tako dalje, torej neke vrednostne usmeritve, Starost zelo pomembno. Seveda, ampak znotraj tega je pa pomembno, ali je nepristranski v tem smislu, da vse pojave razvrsti pač znotraj te svoje lestvice, ne glede na to, ali je Pepca ali je Franci, ker tu je tisto najhujše, pravzaprav, in seveda jaz zelo vidim smisel recimo nekega takšnega preučevanja, ali pa recimo zlasti komu kdo svetuje, Torej, kaj pomaga, da boš nekdo nekaj res tako popolnoma idealnega svetoval, če pa je jasno, da niti koraka ne bo v tisto smer, bo pa mogoče vendarle kakšno izboljšanje. Mislim, ker svetovalec je, pravzaprav pri nas je to, se zdi, kot da je to luštno biti, ker ni nobene odgovornosti, ker je samo vpliv, ni moči, ampak recimo tisto pravo svetovanje, zakaj res rabi kdo svetovalca, je pa to, mislim, kar si tukaj rekel, da se računa pač z vsemi temi okoliščinami in vendar pri takšni in takšni konfiguraciji osebnosti, pri takšnih razmerah, iti v neko, recimo, smer izboljšanja, torej, ki se pa zdaj v ekonomiji bo kazala v blaginji, torej, ne mogoče samo v številkah, torej... Ja, ta druga beseda, zdaj je prva beseda res profesionalnost in druga bi bila nepristranskost, gotovo, ker, če bi bil direktor televizije, bi samo to počel, to dvoje počel od novinarjev, da so nepolitični, so objektivni, to je brez veze. In tudi nepristranskost ne pomeni, da imaš za vse enake vatle. Tako. Pa če si sodnik ali pa novinar, pač daš jim možnost. To ne pomeni, da imaš vsakmu možnost. To ne pomeni, da tako naprej. Ampak da si na nek način nepristranski. Tukaj je tudi ena stvar, ki je zanimiva, kar se tiče ekonomije. Jaz sem to, kaj kvalitativna metodologija v družboslovju,
se naučil, ko sem šel z fakultete za ekonomijo na fakulteto za management. Ne? Se pravi, iz Ljubljane v Koper. Ne? Tako, zelo lepa leta so bila na obali, moram reči. Ampak, veš, ker ekonomisti, ne, še danes, kakšni moji kolegi mislijo, da kvalitativna analiza to, da imaš ti podatke, ki jih analiziraš, pa malo še naložiš okrog tega, ne? Ali pa da recimo nimaš podatkov, pa malo razmišljaš, pa malo naložiš na pamet. Oni mislijo, da je to kvalitativna analiza. Ne, kvalitativna analiza se vemo, so recimo intervjuji, fokusne skupine in tako naprej, ki imajo svojo zelo resno metodologijo, ne? Kjer je ena od ključnih stvari, da ti svojo pristranskost izločiš. Ampak prvi korak, da ti sploh lahko svojo pristranskost izločiš iz tega, ko interpretiraš recimo rezultate nekih intervjujev, je, da jo najprej narediš transparentno. Se pravi, ti se moraš svojih pristranskosti zavedati, jih tudi pojasniti in tudi pojasniti, kako si se temu uspel izogniti. Ne? Ali pa ne. Zato, da tisti, ki bere tvojo analizo, lahko zdaj tudi on sodi, a si zdaj nekaj napisal zaradi teh nekih svojih pristranosti, ali pa ne. Ker tako tudi vsi beremo, a ne. Zdaj beremo, ja, ta je pa to napisal zato, ker je to ta pa ta, ki tega pa tega ne mara, a ne. Se pravi, včasih ne jemljamo resno nekaj, kar je kdo napisal, zato ker si že mislimo, da je to samo neke svoje pristranskosti napisal. In to so zelo resne stvari, ki jih je v življenju treba uporabljati, ne samo znanosti, ne. Ampak malo je tega, ne. No, ti si vendarle, torej, kot profesor, ne, torej, 1848 so rekli, ne, 40 profesorn, Vaterland verloren, ne, torej 40 profesorjev, domovina izgubljena, ne. Torej, to je, recimo, ne, siva teorija, ne, ko Mefisto tam kaj v Faustu razlaga, ne, torej, ampak ja, prijatelj, ne, dragi, siva je vsaka teorija, ne, ampak vendarle, kaj bi pa rekel o vlogi vzgoje oziroma informiranosti oziroma pravzaprav tisto, kar je najtežje doseči pri formiranju osebnosti, ne, oba so pravzaprav profesorja, ne, in ljudem je treba pravzaprav pomagati, da stopijo na lastne noge v tem smislu in da so pač neki način osebnosti in da te lahko nadomestijo, ne, torej to ni tako teoretična stvar, recimo profesura, kakor izgleda na prvi pogled, ne, torej, ne, profesor ekonomije ali pa zgodovine ali pa, ne vem, slovenske književnosti navidezno pač lahko se moti ali pa tudi ne, pa ni nič usodnega narobe. To je popolnoma, se mi zdi, narobe mišljenje, ne, ker vendarle ti pomagaš mlademu človeku vstopiti v svet. Zdaj, pameten profesor nikoli ne bo poskušal delati klonov, ne, torej, ampak ja, ne, upoštevati neke določene preference. Zdaj smo pa tukaj v neki hudi zanki, ne, študentov je vsaj nekaj časa bilo čedalje več in kako jih češ spoznati, ker na vse zadnje, ne, ja, ne, na neki način, ne, torej, je to res neko komplicirano področje, ne, recimo tvoja refleksija, tvoje izkušnje iz tega področja me zanimajo. Jaz sem imel šalo včasih, ko sem začel delati kot asistent na univerzi, šlo leto, dve po diplomi, sem se zelo dobro razumel študenti, pa ne, s Boštjanom Jazbecom sva celo skupaj bila v razredu, pa sem delala skupina, to ni bilo predvideno, sva delala to za lastno veselje, smo se imeli zelo v redu, ne. In potem čez nekaj let sem začel govoriti, ampak veš, da moje študentke so pa zmeraj bolj mlajše kot jaz, ne. Ker takrat, ko sem začel, je bila razlika mogoče 5 let, ne, če sem imel prvi letnik ali pa 6, pa kar nalepam 10, 15, veš, ne, in kar nalepam dobiš čist drugo distanco do teh ljudi, ne. Tako da ne vem, veš... In tudi drugače gledajo, ne, torej generacijsko gledajo tam. Ti gledaš drugače, ne, a veš, to, ko sem prej rekel, leta so zelo pomembna, mi da sva oba dala že veliko let skozi in veva, da pač, ne, pri 20-ih
si drugačen, kot si pri 30-ih, pa 40-ih, pa tako naprej. In hvala Bogu, da si, ne, po mojem. Ja. Ampak jaz verjetno, če bi bil danes 20, bi bil tam nekje po 8. marcu, ne. Ampak resno, tako, ne, vprašanje, kakšne vloge, pa vprašanje kako, ampak mogoče ne bi kolesaril, ampak bi se gotovo šel aktivista tam, ne, ker to je eden od teh problemov. Veš, ta vzgoja je, jaz mislim, res ne strokovnjak za to, ampak mislim, da vzgoja se dogaja z nekim transferom, kjer obstaja neka močna navezanost, fascinacija z nekom, ne more to vsak vzgajati, ne. Veš, ko ljudje govorijo, ne, recimo o svojih starših, pa o tem, kaj so njihove vrednote v življenju, to so vedno neke konkretne zgodbe, v smislu, takrat se mi je pa to zgodilo, pa je foter rekel to pa to, ali pa mama, ali pa teta, kdorkoli, pa nekaj učiteljev je bilo, a ne, moj prijatelj govori o svojih duhovnih očetih, ki so tako 3-4 našteje, ljudje, s katerimi se veliko pogovarjal, ko se ga fascinira, takrat, ko je bil mlad in je še sam sebe oblikoval, jaz bi tudi lahko verjetno naštel nekaj. In zdaj, kar razmišljam, da zdaj bomo pa rekli, da je naloga učitelja, da vzgajajo otroke, a ne? Ja, v nekem smislu, v smislu nekih splošnih vrednot, komunikacije, razumevanja sveta in tako naprej, a ne? Zelo pomembno je, recimo, nas so učili, jaz se spomnim, moj nisem imel 10 let, ko sem mi že doma povedal, veš, to so pa zdaj reklame na televiziji, tega pa ne smeš verjeti. Danes moramo reči, imamo isto nalogo, danes moramo reči, veš, to je pa internet, ne, to je pa Twitter, to je pa Facebook, tega ne smeš verjeti, ne. Ja, to je virtualna resničnost. Ja, in problem s tem je, ne, da mi smo morali včasih priti do informacij, zdaj pa informacije prihajajo k nam sami od sebe, tudi ko jih ne rabimo, a ne. In jaz sem gledal, recimo enkrat, veš, mi recimo, če smo hoteli razumeti, kaj en zakon pravi, jaz sem enkrat recimo, ko sem bil študent, sem šel iskat, da se lahko ognem orožnim vajam, če imam izpite. Jaz sem moral iti v knjižnico, na ekonomsko fakulteto, naročiti uradni list, ne, in sem našel člen. In potem sem šel, imel sem hči sabo v kenguruju, ker je imela nekaj par mesecev, in potem sem šel s tistim uradnim listom, ne, in hčero k prodekanu, in sem rekel, glejte, tlele piše, da meni treba na orožne vaje, ker imam 2 izpita drug teden, dajte mi potrdilo, da jih res imam, ne. In si mislil, da sem perfekten, ne. Pa se še ta mala polulala, ne. In pa je rekel, no, dajte mu napisati, ne. In pa nisem šel na orožne vaje, ne. Danes, ko gledam, recimo, tudi sem gledal svoje otroke, pa so inteligentni, pa vse kar češ, ne. On gre na internet, bi šel, najde, to prvo stran, ko jo najde, prebere točno zakon do tistega člena, ki ga rabi, ne bo šel gledati, da še kaj drugače piše, a je to sploh stran, ki je za verjeti, da je prav razložila zakon in tako naprej. To je prva stvar, informacija, ki jo najde, je zadost, ker da bi imamo časa, da bi zdaj to preverjali in tako naprej, ne. In tako bi šel po prodekanu, ne. Ne bi šel prodekanu, mail bi mu napisal, ne. In bi prodekan rekel, ja, niste pa tega upoštevali, pa tega upoštevali in tako naprej, ne. Skratka, ta reč, ne, da to se mi zdi ključno, mi smo se to morali bolj naučiti, zato ker smo se morali truditi do informacij priti, ne. Ta postopek ugotavljanja, čemu lahko verjameš, čemu pa ne, se mi zdi zelo pomembno. Verifikacija. Ja. Ja, seveda, samo sedaj bi težko ljudi sploh prepričal, da so orožne vaje bile kaj resnega, ne, to so bile nekoč zelo resna stvar, ne, torej pa ali smo brali Šporetskega, oklepni bataljon, ali nismo brali, ampak... Meni so tudi kolegi rekli, kaj se pa sekiraš, kar šupatem boste pil, pa bo šel domov, ampak jaz sem imel majhnega otroka izpite, res se ni hodil tam z enimi desci popivati. To piši, kar so res situacija v življenju, pa bi raj teden z desci popil, pa kaj drugega počel, ampak tista ni bila taka. Mislim na nekaj drugega, ne, je pa vendarle nekaj, ne, generacije pred najnima so bile zelo uporne. In tisto, kar recimo, ne, torej, danes recimo bo nekdo rekel,
s ponosom, jaz sem pa iz take in take familije, ne, ki je imela recimo drugi svetovni vojni bila na tej ali pa na oni strani, ne, in bojo ponosni na to, recimo, ne, medtem ko tisti, ki so bili mladi tam leta 1968, so bili ponosni na to, da so se vsemu, kar je bilo staro uprli, ne, v Franciji so se uprli generalu, čeprav so naredili veliko neumnost, ne, na drugi strani so se Sartru uprli, ne, ker ko je Sartre prišel med študente, so mu študenti rekli, Sartre, bodi kratek, bodi jasen, ne, kar nisi, ne. To ne moreš reči filozofu, ne. Torej, bila je res upor proti vsemu. Tudi zgodovinarju, ne, ker bo začel na začetku. Ja, upor proti vsemu, ne, medtem ko recimo danes tega pravzaprav, da bi rekel, da bi se neke generacije uprle svetu, ki so ga ustvarili, bodi si eni ali drugi. Ne, jaz mislim, to ni res, ne, pogled Greto, ne. Ne, ampak podnebno Greto. Poglej podnebno Greto, pogrej Kovačevo Niko, ne. Ona se ne upira proti vsemu. Ne, se detko ni uprla, se očetu ni uprla, ne, torej, to je samo izboljšana varianta. Je pač našla nadomestnega očeta, ki se mu je uprla in, glej, si je izbrala Janšo za to, ne. Nadomestni očet. Ampak, a veš, ne, to je ena stvar, o kateri sem jaz veliko premišljal v zadnje čase, ker to je pa zdaj, a veš, res sem malo skeptičen do tega, ko reče, da mora škola otroke vzgajati, ker jaz pol ljudem, ki jih poznam, ko učijo v šolah, ne bi da otroka vzgajati, ne. Jaz otroka, hvala Bogu, vzgajam doma, pa zelo sem vesel, če srečajo ljudi v svojem življenju, ki mi pri tem pomaga, da se formirajo neko v redu osebnost, pa da jaz potem pomagam tudi malo in to traja, ne, tudi zdaj so že čez 30, pa še zmer se treba, kdaj pomeni to življenju, ne. Ampak je pa nekaj drugega, ne? A veš, točno to sem zadnjič prišel, veš, zakaj sem rekel, če bi bil jaz 20, bi mogoče bil pri Levici ali pa pri 8. marcu ali tako naprej, zato ker oni se upirajo proti temu, kar je danes, a veš, prevladujoče, ne? Na nek način, ne? Lej, ne? Če pogledaš tisto, kar Levica razlaga, ne? Mi imamo danes neoliberalni sistem, ne? Pustva, a jaz te teze sprejemam, pa kaj sem to kot stara jarca mislil o tem, kar oni govorijo. Ker ko sem jaz govoril stvari, ko sem bil 20, so se stari jarci tudi svoje mislili o tem, ne. A še imam to zgodovino, ne, da, ne vem, takrat sem bil punker pri 20-ih, ne. Potem sem bil mlado ekonomist, ne. Smo jih spet po glavi dobili, ne, smo se upirali starim ekonomistom in zdaj to tako gledam. Oni se tudi morajo nekomu upirati, ne. A veš, normalno, to je normalen proces. In zdaj smo mi tisti, ki se nam... Mi tisti, proti katerim se oni upirajo, nekaj establishment, in moramo biti tega veseli, resno mislim, jaz mislim, da je to zelo zdravo, ne. Tisto, kar za jaz sprašujem je pa, a veš, ti imaš recimo ta okoljski naboj, ne, Greta, imaš ta nek protikapitalistični, protiglobalistični, ne, kako nemo rečem, naboj, a pa proti neoliberalni, ne, naboj nimaš pa, ali pa imaš pa zelo malo nekega liberalnega naboja, ne? In tle mislim, da je pa ne šola, ampak recimo tisti, ki vidimo, ki se nam zdi, da ne zmagujejo ta prave stvari v družbi, ne? Pa ta pravi pogledi. Tukaj imamo izziv, to delo z mladimi, ne? Bom dal en primer, ki ga dosti dobro poznam, ta mreža idej, ki je bila nekoč, ne? Tudi Mark Boris Andrijanič je to takrat pomagal zagnati. To so že mlajši ljudje od mene, ne? Ampak oni so bili neka skupina mladih, ki so organizirali, ne vem, okrogle mize, razne dogodke, kjer so se pogovarjali, ne, gospodarstvu, čemarkoli že, družbenih vprašanjih, in oni so imeli nek liberalni naboj, ne? Ampak kako zdaj narediti to, da bo liberalnost tudi uporništvo, ne? Ker ko smo mi bili mladi ekonomisti, ne, pa so nas finance delali reklamo, pa smo bili veliki frajerji, ne. Mi smo bili uporniki proti tizmu, kar je takrat bilo prevladujoče, ne. Mi smo razlagali, da pač mi imamo več ekonomskega liberalizma, bog ne da demokracije, v Sloveniji, ne. In smo s tem kritizirali tisto, kar je
Ko so to tedanje vlade počele, pa Drnovškov feudalizem, pa tako naprej, pa sem eno velikrat kovca nazaj po Drnovšku, ko gledam, kaj imamo, ne. Ampak okej, ne. In smo imeli ta naboj zaradi tega, ker smo šli proti nečemu, kar je v naših očeh vsaj bilo prevladujoče, ne. In bako, ne vem, kdo kdaj kaj, pa so komu zagrozili, da bo moral iti s fakultete, pa tako, to nas je samo še bolj počgalo, ne. In zdaj, a veš, mogoče rabimo to dozo te nesvobode, ki se prodaja kot svoboda, zato, da se bo pa ena skupina mladih lahko začela temu upirati. A ne? Veš, ker ne moreš se upirati nečemu, ker te ne sekajo, ker ne čutiš, ne, pritiska. Ampak veš, to zdaj, kar se napoveduje, pa višji davki, pa silno prerazdeljevanje, pa mešanje države v ne samo kaj počneš, tudi kaj misliš, ne. In kaj ješ, ne. Te prepovedi. Tukaj se mi po mojem malo zareka, ampak veš, sej počasi se dogaja, ne, ko gledaš zdaj včasih te reakcije, da si recimo lahko zelo velik frajer in zelo velik upornik, če si proti tej predramljenosti, kot je zanč lepo prevedel Žiga Turk, te volk ideologije, a ne. Ja. Veš, če se temu začneš upirati, tvegaš resne posledice, ne? Vsi se bojo zgražali nad tabo, ne? Tako kot so se včasih zgražali nad tabo, če si šel oblečen kot punker po Ljubljani, ne? Če danes ženski reče ženska, čeprav, ne, je že skoraj tako hudo, ne? Veš, malo pretiravam, ampak, ne? Veš, kaj hočem povedati, ne? Mogoče bo pa ta silen pritisk, ne, zdaj ene ideologije, ne? Povzročil to so te cikli, a veš, ko si prej začel z njimi, ne, da se bo pa zdaj pač pojavil tudi odpor proti temu in iz tega potem lahko nastane nekaj, kar bo nam bolj všeč, kot je to, kar je zdaj, ne, a veš, ne. Ja, vidim, da razmišljaš dialektično, ne. Ja, absolutno, ne, tako sem bil vzgojen, ne, ampak, in v tem smislu bi bilo pa zelo fajn delati na vzgoji, mislim, mladim pomaga, da v teh stvarih razmišljajo, tematizirajo, saj so stvari, ne, ampak jih je premalo, ne. No, da se malce premakneva zdaj iz, recimo, poklicnih opravkov, ti si vendarle bil tudi on Corridors of Power, ne? To se pravi, bil si ne samo tudi svetovalec, bil si seveda tudi minister, ne? Torej, recimo, gotovo je drugače spraševati nekoga, ki je ves čas v analizi, kot nekoga, ne, ki je vendarle bil v položaju, da ukrepa, ne, torej to je vendarle nenadomestljiva izkušnja, ne, tudi potem za teorijo, vzgojo in tako dalje, ne. Zdaj, morda, če začenjava tam kaj na začetku, ne, ko je vaša stranka, ne, torej Državljanska lista, je vendarle najprej poskušala sestavljati vlado za neko drugo stranko, kot jo je potem sestavila, ne? Torej, z Pozitivno Slovenijo, vendar tam kaj, to je že neka urbana legenda, zakaj ste šli narazen, ne, iz nekega čisto osebnega razloga, ker tam neka sorodnica nekoga podpira, da se garaža ne zida, ne. Majka v braku. Majka v braku, ne, kot si rekel, ja. Torej, to kroži po Ljubljani, ne, zakaj je to pač šlo narazen, ne, ampak ne, če gledamo tako, je to eno grozno mešanje nivojev, ne, torej ena strankarska politika vendarle ne more delovati kot neka rodovna skupnost, pa zaradi tega, ker je sorodnica nekoga v nekem vprašanju, na drugi strani, da se dve stranki ne bosta zdaj pa sporazumeli, ker stranki sta vendarle instituciji, sta organizaciji, medtem ko, ne, in zdaj, če pa se to vidi, da je to tako, ne, kot je bilo v tem primeru, potem z našim tudi, recimo, strankarstvom nekaj je hudo narobe, ne, če se tako personalno, recimo, obnaša, ne, in seveda, ne, je težko potem voditi politiko
ali pa da bi katerakoli od teorij karkoli pomagala, če se pa vse vodi personalno. Ja, ne vodi se po mojem vse personalno. Je pa ta primer dosti zgovoren, ki si ga omenil. Ja. In tebe zdaj te vprašam, v osnovi je bilo tako? To je bil zelo velik faktor. Ne? Tudi je zelo, jaz tudi zdaj vem, kako je to šlo, da je prišel v javnost. Mislim, bom povedal, ne? Mi smo pač v tistem času nas je mrz dorad državljansko listo, jaz sem kup enih modrih stvari slišal od različnih ljudi, pa kup neumnosti tudi, a ne, kot nasvet. Ena od teh modrih je bila, veš, Drnovšek je vedno po volitvah šel za 4 dni na počitnice, pa je pa klical ljudi za mogočo koalicijo, ker je to normalen psihološki proces. Ne? Ti si pred volitvami naspideran proti vsem ostalim. Volilna kampanja je konkurenca, kjer moraš ti sebe naprej porivati. Jutri moraš s temi ljudmi se zmeniti. Ne? In to ne gre čez noč. Seveda, Zoran Janković, ki je hotel biti ravno tako učinkovit, kot hoče bi zdaj Robert Golob, nas je poklical, če ne naslednji dan, pa čez 2 dni. Mi smo prišli tja, se začeli malo pogovarjati, normalno, da smo šli tja, ker je vendar človek zmagal na volitvah. In smo se začeli pogovarjati, pa sedimo 5 minut in se pogovarjamo, ne vem o čem že, nekih programskih izkoriščih, karkoli. In pa on reče, kar na lepem z lufta, veš kaj, sam ti pa ne boš minister, ne? Mene pogleda in bilo tako, mislim, mi vsi zelo začudeno pogleda in je rekel nekaj v stilu, se točno ne morem spomniti to besedno, ker je tako absurdno, nekaj v stilu, da zato, ker govorim tiste stvari, kako je Ljubljana zadolžena, pa prezadolžena, pa ga ne maram, zato, ker je moja majka v braku proti tržnici in tako naprej. Ne. In je v resnici zanimivo, ne, kako človek, ki je pač vse to v življenju dosegel, kar je on, ne, objektivno gledano, ne, kako ga neka drobna stara ženička spravlja ob živce. On je šmaher, ne, on se z vsem izmeje, se spele, kar hoče, ne. Tizga ni še spela do ne garaže, ampak mi smo recimo enkrat, so pa žena v mestu, to je pa že po volitvah, pa mogoče prej še celo, ne. In nas nekdo predstavi in Zoran Janković, ne, skoči na mojo ženo in začne, ko boste videli vašo mamo in povejte to, pa to, pa to, pa to, sredi Ljubljane na Čopovi, ne. Tjaša Ficko je šla 2 koraka nazaj, ker je bilo neroden, ne. Pol so nekako, a veš, ker ljudem neroden za svojega človeka, so ga nekako počas odvlekli žene, rekli, če imate kaj zapovedati, pokličite, a ne. Mislim, zdaj je vaša poštarca, ne. Ampak to je karakter človeka, ne. In jaz moram reči, da takrat seveda je bilo to za celo stranko v resnici šok in tudi nesprejemljivo, ker je kakorkoli se zbiram, to niso vedno najbolj zastopila, ne. Takrat je pa zelo tudi podprl to, so naslednji sestanki je bil brez mene slučajno, ker sem imel predavanja, pa me niso prodali, ne. Pa še tako, Janković, pa že ne, tebe bomo dali v Petrol, ne. Zato je pa rekel, ne, se ga bomo dali v Petrol, pa bo zadovoljen, ne. A je to ta silna levica, ki vedno zagovarja neodvisne državne podjetja, pa ne poseganje v politiko, to je bila Jankovićeva logika. Ti ne boš minister, ker tvoje tašče ne maram, te bomo dali pa v Petrol, pa se boš zadovoljen, ne. Ne, kolej, jaz mogoče nekaj vem o javnih financah, pa vem, kaj bi delal kot minister, kaj bi delal Petrol, pa pojma nimam in na kraj pameti mi ne pade, šel voditi ali pa pomagati voditi na tako firmo, ker vem, da za to pa nimam, ne, kvalifikacij pa znanja, ki bi ga rabo imeti, ne, vem pa, da seveda veliko ljudi, ki tam so, a ne, tudi nimajo kvalifikacij pa znanja, zato pa so brez problema tam in se jim gre v življenju čisto v redu, a ne. In potem smo se seveda začeli pogovarjati, pa ne samo zaradi tega, tudi zato, ker smo rekli, nekako od nas je odvisno, kdo bo sestavil vlado, to spravo imel svoj program, da bo pogledati, so nam te bližji. Zelo slabo smo to PR-ovsko sparali, ker smo postali oni, ki skozi premišljujejo in se še niso odločili in tako naprej. In veš, pa na koncu je tudi tako, a ne, ne vem,
Zoran Janković in Stojana Pelka, ne, ki je usklajeval koalicijsko pogodbo in je šlo približno tako, kot je šlo zdaj pri Golobu, ne. Če si nekaj predlagal, se to v glavnem nekako ključilo, zato ker so to želeli imeti, ne. In pa na koncu imaš en predlog koalicijske, drug predlog koalicijske in zelo težko razložiš, v čem je razlika, ne. In potem pride do teh nekih, če hočeš čisto človeških razmislekov, kje bomo pa boljš lahko delali, kje smo se boljš počutili, kje smo imeli občutek, da ljudje bolj resno mislijo, ne, in to so bile potem stvari, ki so odločile takrat, v katero koalicijo smo šli, a ne. Kaj je ti povem potem? In tudi seveda pri odločanju samem je veliko tega, ne, kar si rekel, da se marsikdo odloča na hitro, ampak še vseeno je to bolj na teh, pride do tega, no, ne, težko bi pa rekel, da zdaj pa te sorte zelo osebne reakcije, da vplivajo na to, kaj se na koncu politika odloči, ne. Včasih so pomembne, včasih so pomembne te neke osebne zamere. To je res, ne, včasih pa to bolj zgleda, ne, kaj kot, ne, torej, to gotovo drži, ne. Je pa še ena smešna zgodba zdaj, ne bo odgovorila nobeno tvoje vprašanje, ampak je tako smešno, pa še nikoli nisem javno povedal, sam prijatelj, ne. V nekem trenutku smo bili mi nekaj bilo v Državnem zboru, pa smo tam spred veseli. In potem pride tak meni Janko Jenko, ki je bil sekretar naše stranke, pa Marta Kos, ne, ki je pomagala Pozitivni Sloveniji nekaj že, ne. In pride tak meni in rečete tako zaupno, ne, Janez, a pa je kakšna stvar, ki bi te prepričala, ne, da bi vseeno šli z Jankovićem v vlado, ne. In jaz tako, bleknem prvo stvar, v prvi sekundi, ki me je padla na pamet in sem rekel, ja, vikend v Toplicah s Tjašo Ficko. In pazi, ne, a veš, jaz imam ta problem, ne, jaz to rečem seveda zelo resno, ker tak sem in ker jaz v moji glavi mislim, da bo vsi razumeli, da je to štos, ne, a veš, ne, zdaj, pravijo, da je mogoče Zoran s Tjašo, kakšen vikend dajo v Toplicah preživel, ampak to jaz ne vem, a ne. Jaz to bleknem, a ne, in si mislim, prvič razumeli bojo štos, razumeli bojo, da sem s tem povedal, da lej, nič realnega me ne more prepričati v to, da bi šel z Jankovićem v koalicijo, ne. In potem čez ene 14 dni, ne, jaz dam neko izjavo za Kanal A in tam Mirko Majer prav, no, na koncu bom pa še nekaj vprašal, ne. Sem rekel, kaj pa? Ja, okrog Tjaše Ficko. Sem rekel, Mirko, pa to je bila šala, ne, se zdaj pa, ne, mi ni vprašal, pač bil je korekten novinar, ni me vprašal. Ampak poglej, ne, bila sta samo one dva, tam mogoče sem jaz koliko še ta štos povedal, ne. Od teh dveh, ki bi morali razumeti, da je to štos in da jaz ni v bistvu malo takole, a veš, ne, hecam, ne, pa da ima hočem nekaj povedati na en duhovit način, je prišlo do novinarjev kot nekaj, kar je mogoče bila neka realna, a veš, realno pogojevanje, razumeš, ne? Razumem, In takrat tudi, a ne, mi smo šli, takrat je tudi Leo Oblak nam pomagal kot državljanski list, jaz sem se kar nekaj stvari o medijih in nastopanju od njega naučil, moram reči, kakršen kot človek, Leo Oblak je, jaz ga imam zaradi teh stvari zelo dobro zapisanega. Ampak mi smo šli z enim dvigalom, tam nekje v Unionu, po mojem hotelu, kjer je bil en kup novinarjev noter slučajno. In Oblak mene pogleda in prav, ti, a je res, da Zoki noče s tabo v koalicijo zaradi tvoje tašče, a ne? Ne, da noče, da boš ti minister zaradi tvoje tašče. Sem se rekel, ja, nekaj ne pa rečem. Vse so vsi v unem liftu to slišali, zato danes to vsi vejo, ne? Ker je pač, Leo je pa seveda zelo dobro vedel, kje in kdaj, zakaj bi to vprašal, ne? No, glej, Janez, tako se, veš, ta mehanika, kako se te stvari včasih dogajajo, je neverjetna, ne? No, recimo, da sem jaz tukaj zdaj popoln laik in nimam nobene predstave o, recimo, ekonomski zgodovini Slovenije, neodvisne Slovenije. Kako bi ti, recimo, orisal, recimo, tendence, težnje, kako bi, recimo, na kratko nekemu laiku razložil, kaj se pri nas v
kakemu ekonomskemu cilju, če sploh kakemu se konzistentno in kdo recimo zavezuje in ga poskuša uresničiti. Je kaj takega, ne, recimo, ker 30 let je vendarle neka takšna doba, da lahko ugotoviš, ne, ali je, ne, omenjal si mlado ekonomiste, ne, torej takrat vsi vemo, ne, torej zaščitne znamenje mlado ekonomistov, ne, je bilo, ne, torej čim prej umrite, ne, in tak naprej, ne. Torej preko medijev je bilo tako, ne, predstavljeno, ne, torej pa ne boste obremenjevali, ne, in tako dalje, ne, torej tako je bilo predstavljeno, ne. Torej, mi humanisti smo takrat prebirali recimo pesmi Mića Mrkajića, ne, v dialogih, ne. On je pesmi pisal. Pesmi pisal, a tega ne veš? Ne. Ja, on je pesmi pisal, ne, in potem smo se mi prerekali, kakšne pesmi da to so. To pa je ena šala, sem bila žena na poroki Rada Pizderja, ne. Ja. In je bil tudi Mićo s svojo partnerko iz Amerike, ki je kulturnica, kakor sem jaz razumel več ali manj, in so se pa neki hecali, ne, to še ni bilo, ni bilo še toliko deleč po tisti vladi, za mene to, se ne hecam reči, ampak tako Janez, ko boš pa ti vlado naredil, ne, in pa zdaj rekel, ko bom jaz vlado naredil, bo Mićo Mrkajić minister za kulturo, a ne? Ja. Neko Rado Tuš pa za zdravstvo, ker jih je treba, ne? Ja, vemo zakaj. Zporabil tiste besede, ki sem imel takrat, ne? In je ta partnerka Mićota rekla, ne njega, oni bo čisto nič. No, ampak gled, če pesmi piše, mogoče pa ne bi, ne. Za pesnike bi se pa kaj našel. Torej, tam so bile take literarne reference, mislim, tista poezija je precej interesantna, ne. Torej, redko kdo je pa to poznal, res, ampak smo pa našli torej to, ne, ker nacionalni šport, ne. Jaz sem s poezijo opravil konc srednje šole, po moje. Sem pa delal seminarsko nalogo iz poezije Tomaža Šalamuna in sem se zadevo vzel za res, preveč za res, kot marsikaj stvari v življenju, in sem si šel v knjižnico skopirati vse, kar je Tomaž Šalamun kdaj napisal. Ja, prilično veliko je bilo. Ja, takrat je bilo še manj, veš, ko sem bil 118, ne? Ampak to je res. Ampak je že takrat bilo veliko, zadnjič sem te kopije nekaj najel. Sem to vse prebral, jaz danes ne vem, kaj sem takrat bral. Ja, ampak jaz se spominjam, ne, torej meni je pa Tomaž sam pripovedoval, ne, kako je on bil borzni mešetar in kako mu je to celo dobro šlo v Trstu, ne. Torej, sem rekel, zaradi tega, ker ste imeli domišljijo, ne, in ste si upali to napraviti nekaj nekonvencionalnega, in če si en sam, potem napraviš, je rekel, saj imate prav, ne, torej, ker takih stvari ni delal noben, potem se je končalo vse v neki hudi zgubi in je imel hudo nesrečo, ne, ampak vendarle, ne, glej, zdaj, da se vrnemo k tistemu vprašanju, ne, torej, recimo, kako bi orisal neko ekonomsko zgodovino neodvisne Slovenije, ker to bo zgodovinarjem zelo prav prišlo, nekaj čudnega je, ne, torej, toliko časa, kot zdaj, si slovensko zgodovinopisje ni nikoli pustilo, da bi, recimo, 30 let nič resnega o tej dobi reklo, ne, torej osamosvojitev je kot neki zadnji dogodek, ne, medtem ko, recimo, če gledam tik pred drugo svetovno vojno, ko je Josip Mal pisal za Mohorjevo, je opisal praktično do oddaje knjige, ne, torej, zdaj je nekaj zelo narobe pravzaprav, ne, in zdaj nam pomagaj ti, recimo, z nekim takim miselnim tokom. Ena je to, kar je bilo tvoje vprašanje, imamo mi zdaj nek cilj, kamor gremo ekonomsko, mislim, da ne. Tudi jaz nikoli nisem verjel v to, da mora država imeti strategijo, pa da moramo vedeti, kaj so prioritete v ekonomskem smislu, pa kam gremo, pa tako naprej. Ker sem vedno verjel, da oni, ki v ekonomiji res delajo, ki v gospodarstvu res delajo, oni so tam zato, ne, in imamo odlične, ki najdejo priložnost, ki najdejo nove stvari, ki razvijajo, imamo tudi takih, ki jih ne, pa mogoče imajo pa poslovne probleme, ampak to je normalno, to je gospodarstvo. Vsekakor ne bo nekdo na ministrstvu, ne, bolje vedel teh ljudi,
kam je treba vlagati in tako naprej. In to je ena stvar. Nimamo te vizije nacionalne, jaz mislim, da je dobro, da jo nimamo in tudi se strinjam s poznim Drnovškom, ki je rekel, da unike imajo vizije, so na psihiatriji. Mislim, da je Kohl tudi nekaj podobnega rekel. Imate vizijo, potem rabite zdravnika. Drugače se mi zdi, da lahko pa govorimo o nekem karakterju, ali pa o nekih strukturnih značilnostih tega, kakšna smo mi država v ekonomskem smislu. Mislim, da se to vidi ves čas. Prvič smo država, ki zelo počasi dela, ali pa zelo previdno dela kakšne spremembe, strukturne. To je bil naš glavni očitek temu obdobju LDS-a tudi takrat, da veliko držav marsikaj naredilo hitreje in je gre potem bolje in to se je že takrat poznalo v kakšnih podatkih. Ampak zato je ena stvar, ta počasnost, previdno, zelo počasi se obračamo kot država v smislu vodenja gospodarske politike, če tako rečemo. Da zelo veliko poudarka pri tem dajemo na prerazdeljevanje, visoke davke, javne sisteme, kjer imamo potem problem, da kakorkoli denarja boš dal v te javne sisteme, še zmerno bojo v redu, ker jih ne znamo zrihtati. In hkrati je s tem povezana ta sprega med politiko in nekim veliko državnim kapitalom, paradržavnim kapitalom, ki je vedno bila v Sloveniji. Tukaj z Radom Pezderjem se veliko o tem pogovarjala. Jaz sem imel najprej tezo, da pač, pa z enim kolegom so o tem pisala, da tam, kjer so komunisti začutili, da bo komunizem propadel, so začeli z neko spontano privatizacijo in so si prigrabili sredstva, s katerimi so potem tudi obdržali politični vpliv. To se definitivno v Sloveniji zgodilo. Tisto, kar je Rado pokazal, pa to, da njim se ni bilo treba začeti učiti takrat, ko so začutili, da bo mogoče njihov režim propadel. Oni so že leta 1951 naredili prvi offshore sklad, komunisti slovenski v Luksemburgu. Oni so vse vedeli, oni so vse nastavili, znali so kšeftati, boš kot kdorkoli drug. In so samo to prenesli v nove zgodovinske okoliščine. In potem se je na to seveda naložil ta zadeva, ta zgodba ni več tako enostavna, kot je bila včasih, ker se je na to naložil en kup drugih omrežij, ki se med sabo tudi kregajo, ker potem to vidimo kot neka prerivanja, kdo je kdaj ta glavni na levem delu politike. Mislim, da je tukaj tudi bila kar resna napaka, takrat, ali pa izgubljena priložnost, da tako rečem, ko smo bili mladi ekonomisti in ko smo potem imeli tisti odbor za reforme pri prvi Janševi vladi, se potem v nekem trenutku zelo jasno videli, da se ne bo šlo v neko zelo veliko privatizacijo gospodarstva, ampak da se bo raje v gospodarstvo postavili svoje ljudi. Se pravi, neko desno mrežje, ki nikoli ni bilo tako sposobno kot levo, zato ker nikoli nisem imel priložnosti, da bi se 70 let učil, kako se to dela. Tudi pri sproduciranju afer so v bistvu bolj nerodni od levice, to, kar so hoteli Goloba obesiti, če bi to levica hotela enemu obesiti, bi Goloba ne bilo več. Se bi malo nespretni, malo ne znajo, kako se to dela. Tudi mediji, ko jih gledaš, recimo te trije na RTV-u, ki jih Marcel Štefančič zna na pamet našteti, res ne znajo delati gledljivih oddaj. Mislim, meni veliko ljudi reče, ki recimo, da podpirajo to vlado, ki jo zdaj še imamo, ali pa bi veliko raje videli to vlado še naprej, kot to, kar bomo izgleda dobili, reče, ampak tega človeka, ko vodi oddajo, ni zagledati. Ampak jaz pa rečem, da si ni imel časa učiti, si v glavnem ni bil zraven. Veliko boljši so, ampak to zdaj tako mimo grede. Zdaj, tam je bila ena zamujena priložnost, se pa ena stvar zgodila, ki mislim pa, da je bila, da to še vedno imamo, to sprego neke politike državnih podjetij itd. To, da ti Janković reče, vse telo damo na Petrol, da noš glih tam minister, katero moram gledati vsak dan, to še vedno tako.
Ampak nekaj se pa je spremenilo in to se je spremenilo, zdaj se bom malo hvalil, zaradi te velike finančne krize in zaradi stvari, ki smo takrat naredili. Jaz mislim, da je to, kar je počela slaba banka, ne, dejansko spremenilo ekonomsko sliko Slovenije. Ne. V tem smislu, tam so tudi bile afere, pa tam je tudi kdo prijateljsko, recimo ACH, prišel nazaj do tiska, kar so mu zaplenili, pa tako naprej. Hkrati je bilo pa ogromno stvari prodanih, terjatev. Kar nekaj podjetij je postalo povsem zasebnih, ki so bila prej malo državna. Ker takrat pred tem, pred to veliko finančno krizo, je pa država v bistvu z enim majhnim deležem praktično vseh podjetij, ki jih je podedovala od tiste privatizacije. Se pravi, bila je država kot KAD, SOD in tako naprej. Ne. To se vseeno spremenilo. Kar pomeni, da poleg tega imamo zelo trdoživo gospodarstvo, pa zelo veliko teh nekih malih, srednjih podjetij, ki so zelo okretna in ki zelo resno delajo, ki jih ne zanima ne politika, ne žalostna, ampak jim gre za to, da svoj posel furajo. Greš nekdaj na kakšen avion, pa poslušaš ljudi, ki letijo na Tajsko, Korejo, nekam daleč, delati neke posle, kjer nikoli slišal za ta podjetja, ampak vidiš, da so to resne zadeve in to nas v bistvu gor drži. Mi imamo tako dobro gospodarstvo, pa tako bogati smo, da lahko še krademo za zraven, pa nam bo šlo še vedno dobro, pa da lahko tudi če obdavčimo, pa nam bo šlo še vedno dobro, nekaj časa, in to je tisto, kar se je zgodilo, po mojem, to resno mislim, tudi ko hodim po Balkanu. V Sloveniji si lahko resen poslovnež, ne da bi v življenju enkrat spil kavo s politiko. Razumeš? Se hočeš svoje posle, ker imaš itak samo bazo in delaš posle po svetu. In v resnici skoraj nihče nič ne more. Lahko te obdavči, lahko te ubije s kakšnimi regulacijami in tako naprej, ampak ne morete te pa uničiti, če bi te hotel, tudi če te ne mara. In to je ta prostor svobode, ta prostor ekonomske svobode, ki se bo zdaj zaževal, pod zastavo svobode. Mišljenjski prostor se tudi že to sva, če sva zdaj malce ironična, Moja žena je v socializmu še delala v metalki in so doma rabila nekaj bočet. So rekli, v štacuni, so rekli, pa dej ti posodimo bor mašino, za čez vikend, oziroma ti je tam le vzem, Je bi rekel, pa ne moram kar tako vzeti štacune, Vsaka, lahko, vse vsi to delamo, To se pač socializem, misliš, da si nesel domov v svinčnike, ker si hotel, septembra, pisarniški material si kupoval, zato da so ga lahko ljudje domov odnesli, za otroke, za šolo, In pa rekli, se bom že v ponedeljek nazaj prinesel. So rekli, ne se sekirati, mi imamo tega toliko, da nam še za prodajati ostane, In to je isto, ta država ima tako močno gospodarstvo, pa tako fajn ljudi, pa produktivne, pa iznajdljive, pa gor pa dol, pa tako na nek način vendarle bogate, da se jim da tudi krast, pa bomo še zmeraj živeli. Ni pa fajn občutek. Ni fajn občutek, in mogoče je narobe to, da takšni ljudje morajo izključiti recimo tisto, čemu se reče recimo strankarska politika, torej, ker takšne ljudi bi gotovo potrebovali, tudi intelektualna sfera, se to sva midva sama ugotovila takrat, ko smo prijavljali en takšen projekt, in seveda torej, kakšne so bile ocene tega projekta, dejansko je pa to ena največjih zgodb, torej to, kar je Rado Pezdir pač zdaj odkril, in kar je seveda pravzaprav bi ta projekt, to smo poskušali pač
zdaj še nekoliko mogoče razširil, ne, to ni bilo takrat mogoče, ne, torej mislim, recimo, ne, neka tako pomembna stvar, ne, več desetletij se odvija, pojasnjuje marsikaj o sedanji Sloveniji, ne, pa je recimo znanstveno nerelevantna, ne, torej to je tisto, o čemer sva čisto na začetku govorila, tukaj lahko ima človek ali takšen ali drugačen, recimo svetovno-nazorski odnos, noben pa ne more reči, da to ni pomembno, kajti to vpliva na življenje, tako rekoč vsakega, ne, in torej pri nas, ne, vpliva, ne, zdaj bolj ali manj, ampak vendarle, ne, torej, in zdaj vsak nepristranski bi seveda, ne glede na to, kakšen odnos ima, ker se na vsezadnje vsakogar pa mora zanimati, kako je recimo funkcioniralo gospodarstvo, ne, in zdaj Rado Pezdir je odkril pravzaprav, da je funkcioniralo tako kot svobodno državsko ozemlje, bila je cona A pa cona B, ne, torej, ja, zdaj, in tudi zdaj še obstaja ta cona, torej cona B, o kateri si govoril, ne, ki tako funkcionira, da lahko je en majhen del, pa vendarle še vedno cone A. Samo je pa res, ne, rekel si, kad so in tako praktično v pretekliku, ne. Mislim, torej, to še vedno obstaja. Seveda obstaja, ne, ampak glej, ampak zdaj tiste stvari... Je pa manjši delež tega gospodarstva. Veliko manjši delež, ampak zdaj je pa situacija pa nova, ne, in to, kar sva tudi čisto na začetku govorila, da vendarle te iz cone A, vendarle te zaloge so korak za korakom manjšale se in zdaj bo vendarle ta cona A morala realno delati tako, kot dela realno cona B. Torej, in v znanosti, ne, v znanosti bojo tisti, ki so imeli razne prednosti, ki so voljeni v akademije in imajo ne vem kakšne apanaže, ne, bojo vendarle morali se izkazovati z enakimi rezultati, ne, recimo en tam zgodovinar ima 4 knjige, pa sedi v akademiji, ne, jaz jih imam 30, se ne bi želel, kje je tam sedeti, ker bi me prvi vprašali, zakaj sem tam, ne, boljše pa je, da te vprašajo, zakaj nisi. Mogoče za njegove 4 Ne, tvojih 30 jaz kot pravi marksist vendarle razmišljam o tem, da kvaliteto, ne. Torej, gotovo, da ni nobene primerjave, imam tudi več citatov in tako dalje, ne. Torej, ne, ali pa več sem prispeval k muzejem in tako dalje, ne, mislim, se pa lahko hvalim, dobro, lahko se samo hvalim, ne, ampak sej to je zdaj nek intermezzo, ne, ampak vendarle ne, to, kar hočem povedati je, da vendarle bojo zdaj, če dalje bolj bo tudi ta cona A morala se srečevati z realnimi problemi, ne bo več nekega, te rezerve počinali manj. Ja, no, lej, če še to dodam, mislim, da v Sloveniji lahko gospodarsko preživiš, ne, dobro preživiš, ne, da bi kdaj imel kakšnega posel z državnimi podjetji, ker jih ni več toliko veliko, ne. Je pa res, da pa zelo težko v Sloveniji preživiš kot medij, ali pa kot nevladna organizacija, ne, da bi imel donacije od državnih podjetij, ker imajo pač veliko denarja in radi donirajo, ker morajo biti družbeno odgovorni, a ne, veš. In, to je še nek sektor, ne? Torej, nek pramen je, to je ta sektor, ki je pa odločil družbeno zelo pomemben. Ampak je pa to me spomne na to vprašanje, veš, kdo so strokovnjaki, ne? Veš, in imamo ves čas ta problem v Sloveniji, da ni, da imamo strokovnjake, ki jih eni poslušajo, pa strokovnjake, ki jih drugi poslušajo. Mi se tega ne moramo prvošiti. V Ameriki seveda, ko se zamenja predsednik, se zamenja cela garnitura svetovalcev, ampak tam jih imajo toliko, da izvažajo po celem svetu, pa škodo delajo ali pa kaj dobrega, ne. Pri nas pa ni tako, a ne. In, veš, ne,
te vzorci so pa res slabi. Zaradi tega, ker jaz sem recimo, zdaj to zgodbo povem, ker smo prej začela, enkrat, ko sem bil direktor Umarja, koordiniral pripravo strategije razvoja Slovenije. In smo šli tako, tako kot se gre, naredili smo delovne skupine, po področjih smo se pogovarjali, neki so napisali, pa tako naprej. No, smo mi to nekako skupaj sestavili, pa dali Antonu Ropu, ki je bil takrat predsednik vlade, kot nek osnutek. No, je to zelo želel imeti, ker je potem na volitvah razlagal, da ima nek osnutek strategije, in da tudi približno ve, kam bo Slovenija šla. No, strategija je očitno za nič, ker je to na rob izgubil volitve. Potem je prišel Janša, in pač enkrat smo se pogovarjali, sem prišel k njemu in sem rekel, poglej, mi smo tole strategijo na pol naredili, kaj bomo zdaj s tem, dokončamo, on je to malo pogledal in rekel, se tle so čisto redo stvari napisane, dajte dokončati, ampak v te delovne skupine pa dajte še koga vključiti. Nisem takrat spoznal, ne vem, recimo Žigo Turka, Franeta Adama, mogoče sem ga že prej, kdaj sva se kje srečala, ampak takrat sva sodelovala, potem pa še nekaj ljudi, ki so vsaj tako dobri strokovnjaki, kot vsi tisti, ki smo v teh skupinah že imeli. Ampak nam ni nikoli padlo na pamet, da bi jih vključili, zaradi tega, ker niso bili v tem krogu, ki ga je osvetljival LDS svojo požansko svetlobo. In, veš, ko to ugotoviš, je to katastrofa. In podobno je na ministrstvih, ker, jaz sicer pravim, da je dobro, da se vlade menjavajo zaradi tega, ker kaj se zdaj zgodi? Zdaj, če ti hočeš recimo nek javni razpis falirati, ti nikoli ne moš vedeti, a je un, ki je še s tabo v komisiji slučajno v opozicijski stranki nekaj povezan. Tako da že to, ampak vsaka vlada je naložila ljudi na ministrstva, ki jih je pripeljala iz takih drugačnih razlogov. Strokovne ljudi, če se razumejo. Ampak, ko je ena garnitura na oblasti, en del tega uradništva zelo zavzeto dela, ko je druga garnitura na oblasti, je ta del uradništva, ki je prej zavzeto delo, odrinjen. In pridejo tisti, ki so prej delali. In, veš, se pa tam je vedno en del kapacitet neizkoriščen, zato ker se ene odrine. Ali pa nekateri se sami umaknejo, ker to pač niso njihove stvari, ki recimo bi jih minister delal. Jaz sem sam vedel, ko sem bil minister, nisem vedel, tudi preverjal, kdo je kdo, kam kdo paše. Sem pripeljal se nekaj svojih ljudi, ker drugače ne moš delati. Ampak smo pa videli vsi skupaj proces, ki se je zgodil ene 2-3 mesecih, ker smo se zelo jasno komunicirali, kaj želimo narediti, ker je bil totalen šok, imeti minister, ki ve, kaj hoče. To me je celo Dušan Keber, s katerim se nikoli niso ničemer strinjali, priznal, da malo je bilo ministrov, ki so vedeli, kaj hočejo, in zakaj in tako naprej. On je tudi vedel, sam, vidiš, da kar na lepem en konc sedi na ministrstvu, začenja zelo zavzeto delati, ker več ali manj se strinjajo s tem, kar delaš, ali pa bi radi pomagali in tako naprej, in se pa malo umakne, in potem se verjetno zamenja. Prej sem ravno govoril s kolegico, ki je na ministrstvu, njej je že poslanec Levice povedal, da je, kako je že rekel, neoliberalna fašistična presidenta. Zdaj, to izjemna znanja ima. Jaz sem se danes zelo dobil, ker imam neko pot v Bruselj in sem rabil neke stvari vedeti, kakšne so tam neke debate. Super, neprecenljiva znanja. Mislim, neprecenljiva znanja, ki jih nima veliko ljudi. Sploh pa ne v državnem pravi. Ampak oni dostopa do tega znanja ne bojo imeli. In bojo namesto njih postavili neko progresivno levičarsko, ki bo pa delala za njih, ampak teh znanj ne bo imela. In to je problem. A se mi res, a imamo toliko pametnih ljudi v tej državi, da se to lahko gremo? Ne, gotovo ne. In to je tisti problem, ali institucije jemlješ resno kot institucije, ali pa je to nek personalizem, v tem slabem smislu. Vse to so že, mislim, to je zdaj lej, No, ampak recimo... To je zgodba, ja, ampak...
recimo, poslušaj, ne, ja. To, kar je recimo Golob rekel, ne, da pač na NIZ-ju bo pa Eržen, ne, a veš, ker je on strokovnjak, ne, Milan Krek pa ni, ne. Zdaj, po moje sta oba strokovnjaka, ne, da se razumeva. Ampak zakaj je Milan Eržen za Goloba strokovnjak? Zato, ker je dal intervju v Mladini, kjer je kritiziral ukrepe Janševe vlade. Milan Krek pa tega intervjuja ni dal v Mladini. Normalno, lej, jaz če sem direktor NIZ-ja, ne, pa delam z vlado, pa vam možno zdaj svetujem, jaz ne bom šel to zdaj kritizirati v intervju. Jaz, ko sem bil direktor Umarja, sem znal med vrsticam povedati, tudi zdaj znajo, ne, kdaj se jim zdi, da vlada ne dela čisto pravi stvari ekonomsko. To se pove na en dostojen način, mogoče malo tudi včasih med vrsticami, ampak ne moš pa se zdaj pričakovati, ne, ampak skratka, ker se je oglasil proti Janši, je strokovnjak. Zakaj je s to imenova duh ministrica, ne? Verjetno nekaj vejo o tej digitalni preobrazbi, ne, sej, če ne bi vedela, jo tudi v tisti svet pri Janši ne bi povabila, ne. Samo ona iz tega sveta je na teden izstopila, pa ne da veliko zgodbo iz tega, ne. Vsi ostali, ne, ki jih je bilo pa 30, mogoče 40, so pa tam ustrajali. In ni lahko, ne, se mi da to pa vejo, v teh svetih, pa pomagajo ministru nekaj narediti, nam pa kar nalepom bo do vseh tistih edini strokovnjak, ona, ki je šla ven in norila čez Janšo, ne. A veš, ne? In lej, če je to kriterij za strokovnjaka, za to vlado, da si norel proti Janši, ne, potem, a veš, noret proti Janši zna vsaka krava v tej državi, ne? Kar pomeni, da, a veš, ne, bojo pač... No, je pa res, ne, torej že ta, recimo, ta terminologija, vljudnost, ne, in tak naprej, ne, dejansko potem zapira vrata, ne, institucionalizem ravno temelji na takšnih stvareh, ne, torej, jaz se spomnim, ne, torej, jaz verjamem, da bo tako, ne, kot si rekel, da je narobe, zakaj jaz sem marsikje pisal kolumne oziroma komentarje od Radia Študent do Družine in vse povsod smo se razumeli lepo, dokler mislim, nikoli noben ni rekel, kaj naj napišem, in noben ni sanjalo se mu ni, ne, torej, ampak vem pa za eno drugo revijo, ki se deklarira za zelo nevezano, ampak tam, kjer so mi pa zavrnili recimo ravno na tekst o tem, torej o nevljudnosti in o primitivizmu, ne, torej, in sem reagiral samo, ker je ena zgodovinarka dva sredinca pokazala, mislim, to pa še nekaj tam je bilo napisano, pa torej, mislim... Sem bila Sveta krava. Veš kaj, Sveta krava je nekaj velikega v Indiji, ne bi zdaj tu recimo v primitivizem, ne, torej, ki je prvo znamenje pravzaprav, ne, v katero smer kanijo kakšne stvari iti, ne, torej, morda zdaj počasi bova sklenila, ne, se dobiva še kdaj drugič pred kamero, gotovo bova imela še marsikaj povedati, ampak morda kakšno zaključno misel. Veš kaj že skozi hočem še dodati, tisto, ko se prej pogovarjala, ne? Ja. Da se spremembe vedno v družbi dogajajo tako, da se mlajša generacija upira proti temu, kar je starejša generacija postavila, in da je to naraven proces, ki mora tak biti, ne? Na osebni ravni in na družbeni ravni, po mojem. In tisto, kar se zdaj dogaja, ne, je, da ta svoboda, pa ta progresivizem, ne, pa ne mislim zdaj na našo samo svobodo, ampak na cel ta progresivistični blok v bistvu ustvarja nove prostore nesvobode. Veš, to, da je zdaj recimo ekologija, ne, da počasi res te ideje, ki se napovedujejo, ali pa ideje, ki se pojavljajo, da se omeji temperaturo ogrevanja na 20 stopinj z zakonom, na koncu, če hočeš, da se omeji poraba mesa, ne,
to je že na meji ekološkega fašizma, ne? Veš, in potem imaš recimo to, kar se dogaja z govorico, ne? Veš, glej, recimo, če nekdo sebe ne prepozna niti kot žensko, niti kot moškega in si izbere nek drug naziv za to, ne? Recimo primer je bil na angleški bolnišnici, ko je neka oseba, ki se nima za žensko rodila, ne? In je potem zahtevala, da se ne govori o njenem mleku, mislim, mleku te osebe, kot o materinem mleku, ampak kot o človeškem mleku, ker pač se ta oseba nima za žensko, se torej tudi nima za mati, torej je to človeško mleko. Lej, v redu, ne? Jaz, če mi nekdo to pove, jaz njegov pogled samega nase spoštujem in kolikor lahko, se bom v svoji komunikaciji z njim to temu prilagodi. Jaz mislim, to je neko osnovno medčloveško spoštovanje, ne? Kakorkoli se on odloča, pa zakaj zase, a ne? Ko pa on od mene zahteva, da bom pa jaz rekel, da tistemu, s čimer je moja hči dojila, mojega vnuka, ne rečem več materino mleko, ampak človeško mleko takrat, pa on posega v mojo svobodo, kako čemu rečem in kako jaz kaj razumem. In vse te partikularnosti danes postajajo regulirane, neformalno skozi družben pritisk na tiste, ki tega ne sprejemajo, in formalno vedno bolj skozi zakone, a ne? In specifičnost tega novodobnega progresivističnega fašizma, v narekovajih, a ne, pa omejevanja mišljenja, omejevanja svobode v tem, da veš, lahko je imeti omejevanje svobode, kot smo ga imeli socializmu, a ne, po svoje. Ali pa kot recimo očitajo Janši, da je bil diktator, ker pač oni imajo svoje politične cilje, to hočejo, da je po njihovo in to je to, ne. Ti imajo pa cilje, ki jih prodajajo kot neke neke splošno sprejemljive družbene norme, nekaj zelo dobrega in tako naprej, ne. In tukaj jaz mislim, da ko se ustvarjajo te novi prostori, v imenu neke svobode, naprednosti, liberalizma, ko se ustvarjajo te novi prostori nesvobode, tam lahko nastane uporništvo proti temu, kar zdaj dobivamo, ne? Globalno gledano. Da ko bo Greta 10 let starejša, se bo pojavila anti-Greta, ne? Mogoče, ko bo 20 let starejša. No, sej, recimo, v Ameriki so imeli ob koncu 19. stoletja, ne, torej progresivistično ero, ne, torej tam, kaj, recimo, da je to trajalo potem od Teddyja Roosevelta do konca mandata Woodrowa Wilsona, ne, in torej zanimivo, ne, torej tisti, ki je bil pa Brian, ne, ki je bil emblem te dobe, je pa končal kariero kot torej zagovornik vse prej kot progresivističnih stališč potem na koncu, ne, torej, ja, torej zgodovina na neki način ima že model tega, kar si govoril, ne, torej, ne, da pač, torej, kot bi zagovarjal tam plosko zemljo ali nekaj takega, tako seveda si... A veš, ampak to so izbire, a ne? To je politična izbira, katere človeške preference ljudi, a ne, ali pa katere izbire ljudi boš ti pripoznal kot upoštevne vredne, katere pa ne, a ne. Ker recimo, če lahko nekdo zahteva posebna stranišča, ne, v vsaki javni stavbi, zakaj jaz ne morem zahtevati, ne, recimo kadilnice v vsakem nadstropju vsake javne stavbe. Ker tisto je njegova izbira, na kakšno stranišče želi hoditi, to, da kadim, je pa moja izbira. V čem je njegova izbira takšna, da lahko zanjo zahteva družbeno podporo, regulacijsko podporo? Ti pa ne, ne? Ja, jaz tudi imam izbiro, lahko grem ven, ne? Ja, že. A veš, ne? Ampak to je iz sistema ven. Ne, torej te vele blagovnice, ne, torej to je pa nekaj zelo starega, ne, torej eliminacionizem, ne, da nekdo ima na nekem nivoju. In meni bojo seveda rekli, ja, se ti se lahko odločiš, pa nehaš kaditi. Veš, ampak homoseksualcem so tudi včasih govorili,
Se vi se lahko odločite, pa niste homoseksualci, a ne? A razumeš, ne? Razumem, popolnoma. In v čem je razlika med njegovo izbiro in mojo izbiro, da je njegova izbira podprta strani države, moje pa strani države oteževana, a ne? Da. Da. Torej, tu nekje bova spustila za danes zastor, ne, in morda še kdaj. Hvala lepa za pogovor.